Kačji kralj Babilon. Na revni kmetiji je živel kmetič. Podnevi se je pehal z delom, po noči pa so ga begale skrbi, kajti dolgovi so mu segali čez glavo. Pa se je nekega dne zgodilo, da je gnal kobilo čez breg na vodo. Vso noč mi ni šlo iz glave, kar sem videl. Zato sem prišel k tebi. V vegasti koči stanuješ, zunaj vasi. Od same starosti ti rase mah po obrazu in veš več kakor drugi ljudje. Pomagaj mi. Včeraj sem gnal kobilo čez breg na vodo. Pa sem zagledal na belem produ stvar, ki se je svetila bolj kot sonce na nebu. Na lahko sem stopil bliže, dolga bela kača se je grela na soncu. Na glavi je imela krono v podobi zlatega jabolka. Vrh krone je bil kamen in iz tega kamna je prihajal bleščav svit. Nisem vedel, kaj bi. Zapomnil sem si kraj in odgnal kobilo domov. Kar so videle tvoje oči, to je kačji kralj Babilon. Le na vsakih 100 let je dano človeku, da ga ubi. Če ti je sreča namenjena, dobiš njegovo krono, ti bo pri hiši ustajalo in spremljala te bo sreča. Povej mi, kako naj pridem do krone? Kadar sonce stoji na poldne, se kačji kralj kopa. Preden zleze v vname svetlo krono in jo položi na belem produ na hrastov list. Če treba hitro vzeti krono, zbežati. Kačji kralj je hiter kakor blisk, je mu, ki ga ujame. A kako naj mu ubežim? Skozi zemljo si skopli pot, da te kačji kralj odstranjame. Rov si zagra temi durmi, iz jekla jih skuj in železa. Dve bodo pri vhodu, druge v sredini, tretje na koncu. V vsakih durih pa bodi tako pero, da nam pritisneš in se ti duri same odpro in pri priči za tabo zapro. In si pripravi četvero, za vsake duri po enega postavi, četrtega zajaši na beli prod. Ugrabi krono in beži skozi rov. Toda pazi, da se ne ozreš. In ne pozabi, če ti bo šlo vse po sreči in krono dobiš, glej, da je ne zapraviš. Če jo zapraviš, boš siromak, večji, kakor kdaj. Skozi breg bom izkopal rov, pa nikomur ne bom povedal, kako in kaj. 3 kravice imam. Vse 3 bom dal in še kobilo, da bom duri skoval iz jekla in železa in jih bom vzidal v rov. Na vsak kraj ene pa v sredino. Še kos gozda imam. Posekal ga bom in prodal do zadnjega debla, da si kupim 4 iskre konjiče, hitre, kakor vihar. Tako bo vse pripravljeno. Če bom ostal živ, se vrnem in ti vse povem. Vrnil si se in krono imaš. Zdaj pripoveduj. Živ in zdrav si ostal. Ja, ko je sonce stalo na poldne, sem tiho in varno prijahal na prod. Na belem produ se je na hrastovem listu bleščala krona. Zgrabil sem jo, jo dal za srajco, se pognal na konja in zbežal proti rovu. Tik pred durmi se je konj zgrudil, pošla mu je sapa. Pritisnil sem na pero, vrata so se odprla. Za vrati je čakal drug konj. Duri za nama so se same od sebe zaprle. Brez oken in brez luči, temak kot v rogu, je v rovu, a kamen s krone je svetil in sijal bolj kot 3 sonca z neba. Drvel sem in podil, kar zaslišim strašen brlisk. Vedel sem, kačji kralj mi je bil za petami. Ogenj mu je švigal izpod kopit. Oblak se mi je delal od sape, a druge duri so se odprle in za mano zaprle.
Skočil sem na konja, ki me je čakal, in bežal na življenje in smrt. V grozi sem podil konja, da se kopita skoraj niso dotikala tal. Kačji kralj se je gnal za mano kot blisk. Treščil je v prva vrata, da se je stresel breg. Vrata iz jekla in železa pa so se zdrobila v sončni prah. Pri zadnjih durih sem komaj da našel pero. Odprle in zaprle so se duri, kar strahovito zagrmi, kot bi se podiral breg. Kačji kralj je v sončni prah zdrobil že druge duri. Prepričan sem bil, da sem že pogubljen, a kačjega kralja ni bilo več za mano. Ob tretjih durih pa so mu pošle moči. Krona ti bo prinesla nezaslišano srečo. Skrivaj jo v kašči, na dnu žitne skrinje, in kašča bo vedno polna žita. Lahko ga boš proč jemal, kolikor se ti bo zahotelo. Nikdar ti ga ne bo zmanjkalo. Polja ti bodo rodila, živina se ti bo plodila. Oženil se boš, žena bo delavna in vesela, otroci zdravi in pridni. Na kmetiji, kjer boš hranil kačjo krono, bo kač več kot drugot naokrog, pa vendar se nobena ne bo lotila nikogar. Srečna in zadovoljna bodo tvoja leta. Brez pomankanja in bolezni bodo hitro minila, bolj hitro, kakor bi nesrečnemu meseci. Zdaj me vidiš zadnji krat. Ne zapravi si sreče, ki jo imaš. Ljuba moja žena, 10 let sva že v zakonu in niti enega trenutka si nisva zagrenila. Med možem in ženo naj ne bo skrivnosti. In vendar sem ti vsa ta leta nekaj prikrival. To mi teži srce. Danes ti razodenem to skrivnost. Prižgal bom svečo, te prijel za roko in te odpeljal po širokih vežah in po ozkih stopnicah do obokane kašče. Odklenil te težke duri in jih kar precej zaklenil, čim sva vstopila. Joj, koliko žitnih skrinj, vsaka zvrhana zrnja. Največja iz hrastovega lesa, železom okovana. 9krat si zasukal ključ. Ja, kakšen si, kakšna svetloba, kar vid mi jemlje od nje. Zakaj segaš za pšenico? Vidiš? To je krona kačjega kralja Babilona v podobi zlatega jabolka. Svetel kamen ima na vrhu in iz kamna prihaja vsa ta bleščava. Ko bova legla, ti bom povedal, kako sem prišel do nje. A živi duši ne smeš povedati, kar si videla in kar si izvedela. Če bi kdo vedel za najin zaklad, bi spravil v nevarnost krono in s krono še srečo naše hiše. Obljubi. Res molčim, kakor sem obljubila, a skrivnost me duši in mi razganja srce. Premočen je sijaj kačje krone, da bi ga zaprtega hranila v svojih prsih. Kamor pogleda oko, vidim krono in njen bleščavi lesk. Svet krone mi kar sam jezik obrača. Govorila bi o kačjem kralju Babilonu in o čudoviti lepoti njegove krone. Ljudi se ugibam, vse bolj molčim. A živim v hlevu šepetam, ptičkom na vrtu, žitu na polju, hrastom v gozdu. Pri hiši imamo krono kačjega kralja Babilona. Kamen v njej sveti bolj, kakor sončece na nebu. Take ni na svetu, sam kralj nima lepše. Svetličo krono kačjega kralja. Lovec, ki je v gozdu prežal na jelena, se je skrival za hrastom in poslušal tvoje besede. Svojemu gospodarju, svojemu in vajnemu kralju je povedal, da ima ta krono, ki ni para na svetu.
še lepša da je, kakor moja. Kdo sme imeti lepšo krono od kralja? Zato ukazujem, da mi jo izročita, bogatova jo nagradi. Drugače bosta ob glavo. Poklical bom zlatarje, da bodo kačjo krono razdrli, zlato raztopili, prežlahti kamen, blišča poln povkovali v staroslavno krono našega kraljestva, da bo vsakomur vzelo vid, kdor si bo upal in vzdignil oči kralju v lice. Čeprav smo ob krono kačjega kralja, bogastvo naše je tako veliko, da ga ni moč zapraviti. Najlepši vol mu je poginil. Kača ga je pičila. Toča je škodo napravila samo njim, nikomur drugemu. Ne vem, kaj se pri tej hiši godi. Nesreči sledi nesreča. Ne zapravi si sreče, ki jo imaš. To je kačji kralj Babilon. Le na vsakih 100 let je dano človeku, da ga ugleda. Če ti bo šlo vse po sreči, glej, da krone ne zapraviš. Nesreča, večja kot kdajkoli prej, čaka tistega, ki kačjo krono zapravi. Kaj se pri naši hiši godi? Nesreča za nesrečo.